pa smo spet skupaj. Bi mi kdo lahko povedal, o čem je šla zgodba včeraj? O kaj? Čem? Ja. Naša druščina je pobegnila od vilincev. In kdo jim je pri tem pomagal? Hobit. Hobit Bilbo s pomočjo prstena, ki ga je naredil nevidnega. No, pa bo Bilbo danes upošteval na svet vilinca in bo izdal svoje škrate ali jim bo pomagal pobegniti? No, poglejmo si. Ne, ni ne zapustil, je izdal. Bilbo je zelo pogumen. Vredno je samo se zdržal, ker je bežal pod vilinci in pajki. Ne, po mojem pa ni šel do mračnega gozda. Po mojem mnenju je vilince samo odpeljal tja malo dlje, da se ne morejo tako vrniti. Kaj če smo vilinci za informacije rekli, da ga bojo izpustili? Ali bi nas izdal? Ne, ne bi nas izdal nikoli. Ah, ne. Imam ključ, imam ga! O, Bilbo! Bilbo, vrnim se! Ja, najprej sem bežal pred vilinci dlje v gost, da bi se dlje časa vračal. Pol pa sem izkoristil priložnost in tale ključ ukradil vilincu, ki vas je stražil. Zdaj pa sem klej in upam, da nas navijo prehiter odkril. Oh, Bilbo, se sploh ne vem, kaj ne ti rečem. Tisočkrat hvala ti ne bi bilo dovolj. Dobil boš največji delec zlata. To si res zaslužiš. Tu so, hobiti jih rešili iz kletke. Pobegniti hočejo. Vilinci, hitro sem. Kaj pa sedaj? Vilinci so hitrejši od nas. Ujeli nas bojo. Torej, hitro, pomagaj mi, da tole kletko na vodo. A zakaj, če ste še vedno kjeli in vali noter? Ja, iz lesa je in bo delovala kot splav. Tako bomo hitrejši po vodi. Peš jim namo šli. Dobra ideja. Ali pa bomo streljali. Predaleč so, izven našega dosega so že. Izgubili smo jih. Kakšna sramota za nas bilo. Ampak, kdo si bo hotel povedati našemu kralju? Kdor je kriv, seveda. Ta hobit je res zanimiva pojava. Vide zvara, izgleda namreč kot nekdo, ki nima pojma in ne sodi v svojih pustolovščin. In to je njegovo najmočnejše orodje, da ga nasprotnik podcenjuje. In zato nam je ušel, ker smo ga po videzu podcenjevali. Prislužil si je moje spoštovanje. Mislim, da smo jim ušli. Puščice ne pridejo več do sem, pa tudi to krek je hiter, tako da po moje smo jim ubežali. Ah, tako, sedaj se lahko samo še prepustimo toku reke in nas bo odpeljal do samotne gore. Tako, na ne bo treba hoditi, pa še hitrejši bomo. Res genialno, Bilbo, kako se tega spomnil? Ja, pač prva stvar, ko mi je prišla na misel, a ne? Bilbo, zužiš si moje spoštovanje, res. Najprej sem dobil, vate, mislil sem, da si šel pač v samo, da si se rešil. Prosti. Ah, je že v redu, Kili, odpustim ti. Glejte, samotna gora, zelo blizu smo že. Končno, hitro, izkrcajte se. Joj, no, zdaj sem pa padel v vodo, pa si vse zmočil, kako sem štorast. Bilbo, z vsemi svojimi pogumnimi dejanji si si pridobil spoštovanje škratovskega ljudstva. Od sedaj naprej se te bojo vsi škrati spominjali kot heroja, junaka, ki nam je pomagal osvoboditi kraljestvo. In seveda bo za svoje dejanje tudi nagrajen. Škrate svojih prijateljev ne pozabimo, dobujem ti svoje življenje. Bilbo, hvala ti. Bilbo, dobro upravljeno, prijatelj. Ja. Vidim, da je imel Gandalf prav. Tebi je res več poguma, kakor ga vidi okolo. Ja, lej, vse bi vsak naredil isto, a ne? Sam prijatelj sem reševal. No, v glavnem, to je tista vaša gora, a ne? Ja, to je naše kraljestvo. Veš, naša gora je znana po tem, da ima ogromne količine zlata.
V našem kraljestvu je bilo toliko rudnikov, toliko rudarjev, ki je skopavalo za to. Imeli smo take gore za ta, da bi se lahko celo škratovsko kraljestvo kopalo v njih. To je veličastno. Cilj nam je končno prenoči, kako dolgo sem čakal teda. Mislim se, da tega razgleda nikoli več ne bom videl. No, pa pejmo zdaj še na ta zadnji del poti. Vse, zdaj smo že praktično zmagali. Romaš, hitro, gremo! Tako se je Bilbo dokazal pred škrati, predvsem pa se je dokazal sam sebi, da je res pomemben del te pustolovščine in da si prav vsak od nas lahko zasluži spoštovanje. Vas zanima, ali bodo sedaj vstopili v samotno goro? No, to pa si bomo pogledali naslednjič. Se vidimo.